Lepo pozdravljeni. V tem letu, ko praznuje RTV, je leto zaznamovano tudi olimpijsko. To pomeni, da imamo športni novinarji še posebej veliko dela. Tako televizija kot radio pa sta navzoča tradicionalno na vseh slovenskih zimskih prizoriščih. Vse bolj nepogrešljivo je tudi Ljubno. Lep pozdrav z Ljubnega ob Savinji, kjer RTV Slovenija tudi leto spremlja tekme svetovnega pokala v ženskih smučarskih skokih. Gre za zelo mlado disciplino, ki pa se je v zadnjih letih zelo razvila in kot opažamo med gledalci postaja vse bolj priljubljena. RTV Slovenija ta razvoj ženskih skokov spremlja že od vsega začetka, za kar gredo zasluge pokojnemu Benu Hvali. Upam, da bomo z dobrim delom nadaljevali tudi v prihodnje, ko bo RTV Slovenija štela 100-200 let. Želim, da nas vodi ta srčnost in ustrajnost, ki sta, kot pravijo ljubenci, glavni sestavini za uspeh. No in športni novinarji najraje seveda čestitamo našim izvrstnim športnikom za izjemne dosežke, tokrat pa so naše skakalke izrazile željo, da čestitajo vsem nam. Poglejmo. RTV Slovenija, hvala za vso podporo. Hvala, ker nam omogočate, da nas slišijo in vidijo vsi Slovenci. Ostanite z nami še naprej. Čestitamo in vse najboljše. V teh častitljivih letih pa je šport še toliko bolj pomemben, kajti z njegovo pomočjo se lahko dosežejo novi in višji cilji. Zato RTV, športajmo še naprej. Thank you.